Že spet pet mladih obrazov, torej samo eden bo dvignil nagrado oziroma zlati let za najboljšega mladega odbojkarja. In to bo... Mitja Pahor, AŠ z Olimpija! Mitja, dobro večer! Iskrene čestitke tudi v mojem imenu, bravo, da slišimo utemeljitev. Odbojkar Goriške Olimpije Mitja Pahor je nase opozarjal že v mlajših mladinskih kategorijah. Ambiciozni 17-letnik doma iz Gorice je odbojki povsem predan. Letos je mnogo predčasno dosegel soigralci obstanek v deželni C-ligi. V prvenstvu Under 18 in 19 pa se je uvrstil v deželni finale. Tako na članski kot na mladinski ravni je eden izmed glavnih nosilcev ekipe. Top scorer tekem, napreduje pa lahko še v vseh elementih. Tehnično dobro podkovan odbojkar, ki je bil več let stalni član deželne izbrane vrste. Stopa po poti Jerneja Trpina. Tako je, torej jaz se dam na to pot med vama. A je torej Jernej Trpin res tvoj vzornik? Hvala lepa za aplavz. In gremo malo bliže publiki. Seveda se zgledujem po njem. Tudi po Lorisu Manjaju in tako je. Oba dva igrasta v A-ligi. In to so tudi tvoje sanje? Ja. No, pa da vidimo zdaj, kaj je naš računalnik, ki pripravlja zelo zanimiva in inteligentna in podkovana vprašanja, kaj je pripravil zate. Zlati Hal 9000, a imaš kakšno vprašanje za našega gosta? Kar nekaj jih je zgleda. Daj, v katerem italijanskem mestu je živela znamenita Manzoniva Monaka di Monza? Monzi. Bravo. Kje je slovito dirkališče znano z imenom Autodromo Nacionale Monza? V Monzi. Ma, bravo. Kje igra Jernej Trpin? V Monzi. Kje bi rad igral Mitja Pahor? V Monzi. Da vidimo, če je odgovor pravilen. Torej, ti greš v Toino in on gre v Monzo. Je tako, a? Hvala lepa, Mitja Pahor. Čau.